Društvo Zlata piščal je letos petič podelilo Zlate piščale, ki so kredibilen in aktualen odsev domače glasbene ustvarjalnosti. Izbor poteka tako, da so nominirance med več kot 100 kandidati, ki so svoja dela objavili v lanskem letu, najprej izbirali v prvem krogu. Tisti, ki so prejeli točke, so se nato uvrstili v drugi krog, kjer se je prvih pet v posamezni kategoriji prebilo med nominirance. Najvišje število točk je prineslo tudi nagrado. S pomočjo akademije, ki je sestavljena iz članov z različnih področij povezanih z glasbo, je bilo podeljenih 5 nagrad. Za izvajalca leta 2018 so bili nominirani Murphy, Koala Voice, Hama in Tribute to Love. Štratja, ker ni prostora med za dva. Zala Kral in Gašper Šantl. Balone dam ti v roko, ti jih spustiš. Krilove jih je zginjala tu na bolj. Ter Sidarta, ki je prejela Zlato piščal 2018 za izvajalca leta. Albumi, ki so se potegovali za Zlato piščal 2018, so bili Laibach – The Sound of Music, My heart wants to beat like the wings of the birds, Koala Voice – Who Hurts Him, Don De Milo za Drago, Murphy z albumom Story, in Sidarta z albumom Nomadi, ki so tudi izdali najboljši album leta 2018 ter prejeli Zlato piščal. Za skladbo leta pa so bili nominirani Sidarta z AMLP, Murphy s pesmijo Umru zate, Fat Horse s skladbo Sinner, Danda s pesmijo Boli me k, Koala Voice, ker tu je vse tako lepo, ter Sidarta skladbo Med drevesa, ki je tudi postala skladba leta 2018. Po treh prejetih nagradah je član Sidarte Jani Hace povedal. Ja, lepo, no. Mislim, jaz v bistvu, če povzamem tako skozi nas, kako smo mi to doživljali zadnjih nekaj let, no, predvsem mogoče, jaz mislim, da ta Zlata piščava je nagrada za celo neko obdobje. Recimo, da je za lansko leto, ampak mi ga štejemo bolj kot nek skupek Infre Ultre in zdaj še Nomado zadnjega albuma. To so tri albumi v 4 letih in kar neki turnej med tem in električne in akustične. Ne. Očitno je to še vedno prepoznavno. No. Nam je všeč to, kar delamo še vedno in v bistvu to je samo en lep dokaz, da še nekdo drug to prepozna. So zdaj to uredniki, ali so ljudje, ki hodijo na koncerte, pač to ti da vedno zagon, da delaš dalje še, ne, v bistvu neko potrditev, dobro. No. Sedaj ste dobesedno Nomade, z odra na oder, tako električno kot akustično. Ja, malo menjamo ta dva filma, no, ker včasih se je treba malo preklopiti, ene komade smo toliko predrugačili, pač treba jih vedno znova malo se spomniti, kako celo nekatere igramo iz drugih tonalitet, pa tako, ampak
fino je v bistvu, da si zaposlen s tem, kar delaš, se pravi, da ustvarjaš in da imaš vedno nek cilj pred sabo in da v bistvu ta cilj tudi najde, oziroma da se nekako sproti udejanja, no, ne vem, mislim, lahko smo sam srečni, no, da je tako. Nomadi so zelo močen album, tudi singlem. Ja, ne vem, očitno ljudje še vedno rabijo songe, ne, slišati song. Song, ki je recimo dobro sproducirana, ne, to je še vedno očitno formula. Čeprav jo ne vemo. Potem po tolikih letih še vedno jo iščete. Ja, to je namen, ne. Pravzaprav je namen, da vedno znova odkrivaš samega sebe. Ne. Tudi, če se v kakih stvari ponavljaš, ampak jo postaviš v drug zorni kot, jo postaviš v nov čas, ne vem, upam, da nam to uspeva, no, mislim, vedno probamo izumljati na novo samega sebe. Bodo Nomadi dali še kak singl? Ja, glede na to, da je leto še, da je še ne pol leta dobra pred nami, ne? V bistvu pol leta, no, se zna zgodi, da bo še kak singl, ja. In potem že počasi zbiranje materiala? Ali že je kaj? Bolj za prihodne leto, no, zdaj v bistvu, kar nas čaka, so zdaj te koncerti, ki so pred nami, vsi so objavljeni pač preko naših v bistvu kanalov in potem nas čaka še ta obletnica albuma IT, ne, ki se ima zgoditi oktobra v Ljubljanski cvetličarni, dva koncerta, ker bo tudi vzelo kar nekaj enega časa pa enega vložka, se pravi obuditi album IT pa ga na novo postaviti v ta čas, kjer smo zdaj. Ne. To bo zvedelo potem popolnoma drugače? Morda ja, morda ne, odvisno kaj, ne, kakšne stvari ne rabijo zveneti drugače, ne, kakšne pač mogoče malo, ampak predvsem mislim, da drugače iz vizije takrat in zdaj, ne. Takrat je bil bend mlad, izkušnje niso bile na strani benda, je bila pa energija v bistvu, ne, zdaj obratno, zdaj so, no, obratno, energija še vedno je prisotna na nek drug način, ampak izkušnje so pa apsolutno neizmerne, ne, po vseh teh albumih in koncertih, ne. Tako da zna tudi ta repertoar zveneti malo bolj osveženo zdaj, ne, po vseh tolikih letih. Ja, ne, še pesem leta Med drevesa, tudi prvi singl, ki najavil Nomade. Ja, že ko se je postavilo komad, se nam je vsem zdel, aha, to mora zdaj ven, ne, to je singel v bistvu, to je nekaj, kar zaslišiš, začutiš vseh pet plus Dejan, producent, ne, in tako je bilo v bistvu, ni dosti filozofije, ne, vsake tok cajta pride nekaj in pač se samo pogledaš in rečeš, ok, imamo, to je to. Not
Živo, jaz sem Jani HC iz benda Sidarta in vi poslušate Radio Prlek. In moje ime je Tomi, oddaja se imenuje Radio Aktivno. Glasbena prizorišča vsako leto ponudi tudi nekaj novincev. Za najboljšega so se potegovali Leonard, Fat Horses, Lumberjack, Haiku Garden, ter Zala Kralj in Gašper Šantl, ki sta odnesla domov Zlato piščal. Lani sta prijela za skladbo Valovi, letos pa kot novinca ter povedala. Ja, pač ful sva vesela, da je sploh v začetku najne karijere dejansko, pač da sva dobila, da je najna glasba bila prepoznana in strani ljudi, in strani pač publike, in strani pač strokovnjakov. In pač, ja, mislim, boljšega začetka si mlada glasbenika ne bi mogla želeti na slovenski sceni. Ja, res je, noro je, kaj se je zgodilo v tem letu in pol in pač upam, da bo več naprej delala pač take stvari. Sedaj sta se vrnila še z veliko izkušnjo z Izraelom. Ja, to izkušnjo še zdaj premlevava in se pač od nje hočeva naučiti vse, kar se da. V glavnem izkušnja je bila res, mislim, ko nek vrtiljak vsega možnega. Je najbolj fajn na svetu po eni strani, po drugi strani smo ful utrujeni, vsi glasbeniki. Po drugi strani je na dan finala je verjetno bilo 100 novinarjev na poti na WC. Pač nobene privatnosti, skratka, pa urniki so nori. Tako da sva ful vesela, da sva dobila tudi to izkušnjo na glasbeni sceni, sploh zato, ker se ravnava potem, da isto kot moraš v lifeu vedeti to, kaj hočeš, je dobro vedeti tudi, česa nočeš. In dejansko mi dva si tudi v prihodnje ne želiva biti v prostorčki glasbene scene, ki je dejansko rahlo nečloveška do artistov. In zato bova dalje delala počasi premišljeno, isto kot sva dejansko delala vse do sem. Sta se da že bio ritem naravnala na ljubljansko-mariborski čas? Ja, v bistvu je bila samo ena ura razlika, tako da ni bilo tako težave, sva si pa zelo spočila, pa zdaj pa greva naprej z ustvarjanjem. Ampak se tiste vaje, generalke, generalka, vaja, generalka, vaja, generalka. Ja, tisto je kar naporno, ampak v bistvu iskreno je bilo to nama najbolj zabavno od vsega, ker sva se v bistvu naučila, kako poteka nek tak ogromen šov, kot je Eurovizija in pač takrat sva bila sicer utrujena, ampak hkrati nama je bilo pač to najbolj zanimivo od vsega, malo bolj na živce so nama šli vsi intervjuji pa zabave, pač kamor sva morala iti, čeprav nihče nam ni zares poznal ali pa kaj takega, ampak tiste vaje, čeprav so bile pač najbolj naporne, ever so bile pač ful zabavne tudi. Je bilo kaj časa za plažo? Ja, imela sva dva prosta dni,
In sva, oziroma jaz sem pač vsako sekundo, ko sem lahko, sem bila na plaži, tako da tuče nisva imela prostega dneva, sem šla vsaj za pol ure, ker pač to pa je res noro, tiste plaže pa sonce. Ja, pač itak. Mislim, tak je, da sva poprečno, v večino časa sva bila pač 10 ur na dan tam, na dan, ko se dejansko nekaj dogaja, pač plus 4-5 ur in pol pač prideš pozno po noči domov in si spočiješ za naslednji dan novih vaj in pač vsak trenutek mes, ki sva ga pač lahko izkoristila, sva izkoristila za to, da se ne pogovarjava z ljudmi pa da so čim bolj stran od vsega. 13. mesto oziroma po beloruski kuhinji 15. mesto. Mi dva sva ful zadovoljna, v bistvu je najna, mi dva sva že od začetka, ko sva se prijavila na EMO, čeprav ni bil najin cilj dejansko zmagati na EMI, ampak sva vesela, da se je publika tako odločila, no že od začetka sva, že od začetka EME sva vedela, da zakaj sva mi dva tam, je to, da se približava ljudem. In to, da sva dobila verjetno najboljši televoting v zgodovini Slovenije, nama je pač pomeni svet. To so ljudje, ki zdaj poslušajo najno glasbo, sva bila med 50 najbolj poslušanimi komadi v več kot 22 državah zdaj. In pač to nama pomeni vse, da mava zdaj dejansko ljudi, ki nama sledijo. Zato sva tudi od začetka torej ciljala na televoting. In sedaj mednarodna kariera, kaj ti junija prihaja novo ime, nova skladba? Ja, v bistvu se že ves čas, odkar se delujeva, pač sva si želela delati tudi v angleščini, čeprav imamo slovenščino še vedno najraje. V bistvu se s to pesmijo, ki pride zdaj kmalo ven, Come to me, v bistvu se to pesem želela izdati že prejšnje leto, ampak sva si potem sva se odločila, da pač bi vseeno mogoče šla na EMO, tako da pač te načrte sva imela že prej, ampak zdaj se pač samo malo zamaknili. Kašper, se sedaj vračata k angleščini? Ti si že prej delal v angleščini? Pač, kot rečeno, je še vedno slovenščina najljubši jezik za izražanje, ampak pač to je eno neraziskano območje, ki vzbuja zelo dosti interesa v naju in pač rada bi naredila tudi ta korak za ostale ljudi na slovenski sceni, da dokaževa, da se da iti v tujino, bo težko, ja, bo muhasto, ja, bo verjetno marsikdaj se zdelo nesmiselno, ja, ampak pač mi dva greva do konca. In sedaj bo se dokazalo vsem tistim Facebook in drugim komentatorjem, kako se dela? V bistvu bi raje pokazala tistim ljudem, ki nam podpirajo že od začetka, da pač nam niso za mam podpirali in pač vsem, ki so nam kadarkoli napisali ali pa povedali ali pa karkoli, kaj lepega, pač so najbolj hvaležna na svetu. Ja, v življenju se je vredno skoncentrirati na ljudi, ki ti želijo dobro in ne na ljudi, ki ti želijo slabo. In sva ful vesela, da mava tako odziv, kot ga mava, ker sva pač nama noro dost pomeni, da se je toliko ljudi povezalo z nama in najno pesmijo. Papirnato barko, plujem s teboj, tuče po
preračunam, potem pa zamežim. Kako naj zgodbo menim, če ničesar ne spustim. Zasprto je sijo, končujem to trilogijo. To ni slovo, to ni slovo. Pristanišče je daleč za mano. Sem sva pirno to barko, na valovih s teboj. Na valovih s teboj, na valovih s teboj. Pirna do parka, plujem s teboj. Tuče potopila se, jaz sem s teboj. S teboj, boj. S teboj, boj. Pirna do parka, plujem s teboj. Tuče potopila se, jaz sem s teboj. S teboj, boj. S teboj, boj. Za življenjsko delo je Zlato pihčal prejel Janez Bončina Benč, ki je bil zadržan in se podelitve ni udeležil. Vrtimo pa njegovo, ta noč je moja. Ta noč je moja in pijem vino. Zdaj si od meni. Ta noč je moja, pripustiva, daj
Pred podelitvijo so pripravili okroglo mizo Slovenska glasba danes, kjer so spregovorili o stanju in položaju slovenske glasbe. Zlato piščal so letos podelili petič, črto pa je potegnil Boštjan Dermol iz društva Zlata piščal. Ja, uspešno za nami, čakamo na šesto, to, da je peta, pomeni, da je postala tradicionalna. Glasbeniki so jo vzeli za svojo, kar je bil prvi namen in predvsem že sama nominacija je en dober razpoznavni znak, da je delo v preteklem letu bilo kvalitetno. Super veseli smo tudi udeležbe in seveda čestitke nagrajencem. Konkurenca v zadnjih letih vse močnejše, tako občutek imam. Kar pomeni, da v Sloveniji obstaja dobra glasba, da prihajajo novi bendi, nastajajo novi projekti, nove skladbe, novi albumi. In da je slovenska glasbena scena še kako živa, čeprav mogoče na določenih medijih tega ni zaznati, vsej niso prisotni novi izdaje v količini in obsegu, kot bi si mi to želeli. Seveda so se pa poslovni modeli verjetno preselili na neke druge platforme, na socialna omrežja in lahko rečemo, da imamo dobro glasbo. Ker dobijem veliko glasbe, lahko primerjam to tudi z drugo produkcijo. Vidim, da smo v zadnjih letih res skočili nekoliko naprej, tudi primerjavi z Balkanom, ki ga nekateri kujejo zelo nebo. Ja, seveda. Mislim, mi verjetno vsej po mentaliteti ali pa po nekem svetonazorstvu ne spadamo več v balkanski prostor, čeprav smo v nekem kotlu mešanic vseh narodnosti in različnih kultur še kot ostanek preteklosti in tudi danes ni nič drugače, kar je seveda, jaz to ocenjujem kot pozitivno, ker gre za neka sodelovanja ali pa za neke primesiji, ki dajo rezultate, ki so izven konvencionalnih okvirjev. Kar se tiče pa same produkcije, pa seveda smo se vedno nagibali bolj moderni produkciji, ki je vsej po kvaliteti izstopala in glede na število izdaj si upam trditi, da smo nacija, ki počne manj projektov bolj kvalitetno. Zlata piščal 2019? Absolutno, mislim, vse kaže na to in želimo si, da ta nagrada kot glasbena nagrada, ki v tem trenutku edina glasbena nagrada, obstane. Kot rečeno, glasbeniki so jo posvojili, vzeli za svojo, že samo iz vidika Ministrstva za kulturo je to edina referenčna nagrada na področju glasbe, za katero lahko pri potencialnih razpisih glasbeniki dobijo določeno količino točk, v nasprotnem primeru bi seveda te točke izostale. Poleg podelitve Zlatih piščali je na osnovi analize radijskih programov IPEH predstavil podatke o najbolje predvajanih skladbah v letu 2018. O trendih direktor IPEH William Marjan Hribar. Trend same uporabe domače glasbe oziroma slovenske glasbe je tak kot v preteklem letu. Se je pa bistveno spremenila podoba lestvice med najbolj predvajanimi skladbami. Se je prva slovenska izvedba šele na 25. mestu, kar je pravzaprav prvič v zadnjih, mislim, da koliko 13 letih, kar merimo to lestvico, se zgodilo, da slovenskega komada ni med 20 izvedbami. In na 25. mestu je? Alja, Srce za srce. Kaj pa gotovljate glede starosti skladb, ki se vrtijo? Zanimiv podatek je, da je med 25 najbolj predvajanimi skladbami že zadnja, bi rekel, kar 5-6 let se pojavlja nekak isti vzorec, da je velika večina skladb v okviru starosti 2 let, oziroma da je stara 2 leti, približno tretjina je pa takih, ki so stare 1 leto. Veliko se govori o kvotah, jih radijske postaje dosegamo ali ne? Tu pa imam žal slabe informacije. Sploh pri komercialnih radijskih programih je trenutno situacija taka, da več kot polovica, nekaj malega več kot polovica radijo samo izpolnjuje kvote. Kako ukrepate? Zakonodaja je jasna? Mi pravzaprav nimamo nobenih pooblastil, da bi lahko karkoli ukrepali. IPEH je kolektivna organizacija, ki je po zakonu dolžna deliti sredstva, ki jih zbere po playlistah radijev, ki nam jih pač mesečno posredujejo, čemur se reče nakratko definirana uporaba in nimamo možnosti, da bi karkoli zvezi s tem počeli. Izkoristimo pa priložnosti, da na to upozorimo in pričakujemo, da se bodo glasbeniki, ki so v tem primeru oškodovani, ustrezno odzvali. So radijski programi zvočno pestre, tudi z velikim številom različnih skladb? Tudi to je zanimivo vprašanje. Radiji se med seboj zelo razlikujejo. Zanimiv statističen podatek je, da radio, ki v enem letu zavrti največ različnih pesmi, jih zavrti kar 35 tisoč približno. Radio, ki pa jih uporabi najmanj, pa dobrih 600, od katerih je žal samo 50 slovenskih.
Vidimo pa, da v Sloveniji zavrtimo skoraj 250 tisoč različnih skladb. Ja, ta trend pa je, kako bi rekel, pozitiven oziroma raste. Glede na preteklo leto je 25 tisoč pesmi bilo pojavljeno več kot pa leto prej. Najbolje predvajana slovenska skladba je torej na 25. mesto ali na Srce za srce, ki bomo tudi zavrteli. Toliko podelitvi Zlatih piščali. Slišano lahko poslušate tudi na YouTube in Facebook profilu oddaje Radioaktivno. Slušaš oddajo Radioaktivno. Tvoj pogled plane mi v oči, tvoj poljub, ustnice veši. In zdaj vem, in zdaj vem. Tvoj nasmeh meni zažari, ne pretvarja se, pusti, da se zgodi. In zdaj vem, in zdaj vem, naj se zgodi. In divi, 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 da bi jaz in ti, časi divi, divi. Mi corazón es tuyo, bebé.